Začeli bomo najprej s pravili varnega rokovanja, kako se pištola drži, kam se jo sme obrniti, kam se jo ne sme obrniti, kako se jo napolni, kako se jo sprazni, kako se jo prime, kako se meri. Potem bomo pa za preboj leda začela najprej streljati z malo kalibrsko pištolo, potem bomo pa prešaltala na večje kalibre. Super. Okay. Zraven, vedno, kadar streljamo, uporabljamo zaščitno opremo, slušalke za zaščito sluha, očala za zaščito oči, če se slučajno kakšni drobci znajdejo blizu česa, jih očala zaščitijo. Ker se srečamo z orožjem, je treba preveriti, da je orožje prazno. To pomeni, da orožje, ko vzamemo v roke, se ne smemo dotikati sprožilca. Nikoli se ne dotikamo sprožilca, razen takrat, kadar smo obrnjeni proti tarči in imamo namen streljati. Se pravi, da preverimo, da je orožje prazno, pritisnemo tukaj najprej en gumbek, da pade nabojnik ven. Če je nabojnik prazen, še ne pomeni, da je orožje prazno. Treba je potegniti zaklep nazaj in preveriti ležišče naboja, da noter res ni naboja. Zdaj je orožje ostalo napeto, je prazno in to naredim, da sprožim v varni smeri, da sprožim mehanizem. Varna smer. Na strelišču je to navadno v smeri tarč. Če bi nekdo popravljal tam kakšno tarčo, to ni več varna smer. Je to treba ali spremeniti varno smer, ali je pa treba počakati, da se nekdo odmakne in da lahko to naredimo v varni smeri. Z orožjem se ne obračamo, ne levo, ne desno, ne gor, ne dol. Vedno ga imamo obrnenega proti tarči. Pištolo primamo z desno roko, da se nam dobro usede. Spodnji trije prsti jo objamejo. Druga roka naredi en tak neroden položaj. Tukaj najde mesto. Obe dve roke se stisneta. Noge so nekako v širini ramen. Kolena so rahlo upognjena, temu rečemo odklenjena. Komolci so tudi rahlo upognjeni. Telo je nagnjeno malenkost naprej. Z enim očesom pogledamo merke. Temu pravimo zadnji merek, ki je nekako v obliki črke U, sprednji merek v obliki črke I. Ta dva merka moramo sestaviti tako, da se temu rečemo, da se poravnata. Zadnji merek pa sprednji merek, da na vrh tvorita ravno črto. Če ob stranih vidiva kakšno špranjo, naj bo približno simetrična. Dih zadržimo pri strelu, ko se pripravljamo na strelu, vdihnemo, rahlo izdihnemo, zadržimo strel, merimo in istočasno vlečemo petelina. Petelina vlečemo z mehkim prstom in strel nas mora presenetati. Zato, ker če se odločimo, da bomo hiter potegnili, s tem cuknemo pištolo in premaknemo iz smeri, kamer bi želeli zadeti. Tele roke tukaj, tole roko boš dal meni, tole roko močno naprej obrn, tukaj jo pripelaš, tako stisneš, tale pavček pritiska tukaj gor, takole, pritiska, moj rata bel, tukaj ima čim manj lufta, ta roka jo močno drži, ta roka bo mehka, zato da bo lahko mehko prožila. Ta roka močno stiska, ta pa je bolj nežno drži. Dobro. Ok. Tako. Zdaj, pištolo si pripeleš do oči, zato da se ne rabiš sklanjati. Jo dvigneš tako, da... A vidiš tale merk tukaj v tej lukanci? Ja, vidim. Noter. To je to. To je super. Zdaj dajva pa še poskusati sprazniti pištolo za začetek. Zdaj pa je to roko dol? Da, to roko daš dol. Tukaj imaš gumbek. Pištola bo vedno obrnjena v varni smeri. Pritisneš gumbek. Kar ti bolj odgovarja, tako, v redu, zdaj pa si jo mečken prst ne ven, tukaj jo ščipneš, potegneš nazaj, zadržiš zadi, pogledaš, a je noter prazno, je prazno, če ne, samo spustiš, ne pomagaš naprej, ampak tako, samo spustiš, tako, in sprožiš v varni smeri, zdaj, ker sva preverila, da je pištola prazna, sprožiš v varni smeri, da sprostiva, zdaj ni potrebe, ker je prazna, tako. Tako in prst nazaj ven. Prst ven. To je najbolj pomembna stvar, da prsta ne držimo na prožilcu, spoštujemo pravila varnega rokovanja. 10 je tistih osnovnih, najbolj pomembnih pravil, ampak najbolj pomembno je pa to, da prst ni na prožilcu, pa da je orožje prazno.
kar izvoli. Pištolo v roke, paziš na prst, nabojnik gre noter, pištolo obrnena vedno v varni smeri, klik, tako, si obrneš mečkan na to stran, še mečkan je obrnen, da ti bo lažje, tako, ja. Potegneš, spustiš, tako, pazi, zdaj je pištola pripravljena za streljati, tale pavček bo odvigljena, roka mečkan bolj naprej obrnena, tukaj spodaj, takole, cak, pomeraš pod tarčo, prst gre noter, pomer, prst ven, tako, ujameš sapo. Super. Če nama srce nagaja. Ne, ne, čisto v redu. Vem, mislim v trip. Ja, imam čutno občutek, jaz sem prvi stran. Nečkem bolj na širok se postavi, kar tako širino ramen. Tako, pomeraš, počasi vlečeš petelina, počasi vlečeš petelina. Pa kar lahko prst mava zunaj, pištolo obrnemo v varni smeri. Če si pripravljen, greva lahko kar naprej. Pa vdihneva enkrat, dvakrat. Aha, na dihanje sem pa čist pozabil. Ja. Kar obrneno v proti tarči je vedno, tudi tukaj je tako, ko se sprostiš, je vedno čim bolj obrneno vodoravno. Če sva pripravljena, greva naprej. Tako, kar še enega. Puno tarča, da sem dolj na konci. Greva, dajva tole še dokončati. Prazni orožje, tukaj le spredi imava en gumbek, čaki, to roko omakam, pri tej pazi na prst, tukaj je gumbek, gre nabojnik ven, tako, pokaži prazno, obrni, da jaz vidim, da je prazna, ne vidim, prsti so mi na pot, tukaj vidiva, da je prazno, spustiva zaklep naprej, tako, sprožva v varni smeri, tako, in odloživa pištolo. Ok. Čestitam za prvo izkušnjo. Hvala. Pa poglejva, kaj si naredil. Teba, poglej. Ma, temperatura je zrasla. Aha. Tako. Kar v redu. Ma, še ni tukaj šlo za prvič. Skupina zadetkov je zelo lepa. Kam si pa meril, če smem vprašati? Mogoče sem meril malce previsoko, ne? Ja. Glede na to, da je zelo lepa skupina, je to zelo v redu za začetnika. Super.